presegel 200 metrske znamke. Prek 200 metrov bo moral potegniti za uvrstitev med 30-terico. Ja, nekaj nad 200 metrov je šlo, to da nič posebnega, tudi Keiichi Sato, ki kakšne vrhunske forme tule ni pokazal. 205 metrov, ocene med 16,5 in 17, pa spet dodatek točk 2,4. Keiichi Sato, tekmovalci, ki se kot kaže niso uvrstili, so Sadrejev in Mankov Rusija, Kožišek Češka, Kahofer Avstrija, Nakamura Japonska, Noosainen in Mata Finska, Kaliničenko, Larsson ZDA in pa Alex Insam. Keiichi Sato na sedmem mestu tik pred Domnom.